Včasih, ko si zaspan ali pa zamujaš in hitiš, se lahko zgodi, da kakšno luč pozabiš ugasniti. Tako po parih urah, ko prideš domov, ali pa še slabš, ko se zbudiš, vidiš, da je luč prižgana. Da rešim ta problem, mi je na pomoč priskočila trgovina WayTQ, ki je zagotovila pameten Shelly relé za stikalo in senzor za vrata, ki bo vse to avtomatiziral in avtomatsko ugasnil luč. Iščeš pametne naprave Xiaomi zase in za svoj dom? Pleta trgovina WayTQ ima vse zate. Od pametnih robotskih sesalnikov, televizij, do pametnih grelnikov vode in senzorov za dom. Nadgradi svojo hišo zdaj in obišči link v opisu. Shelly, zelo znana in vodilna blagovna znamka v svetu avtomatizacije domov in zgradb, ki ponuja različne rešitve za energetsko učinkovito življenje. Tokrat bom predstavil pametni Shelly plus ena relé in pametni Shelly senzor za okna in vrata 2. Shelly plus ena je pametno stikalo ali relé, ki se poveže prek Wi-Fi povezave in ima en kanal, ki prenese do 16 amperov ali 3600 vatov. Na tega lahko povežeš luči, radiatorje, vtičnice, katere lahko kontroliraš kjerkoli. Poleg tega pa podpira tudi MQTT in VSS ter TLS. Shelly senzor za okna ali vrata 2 zazna in sporoči odpiranje ali zapiranje vrat in okn, meri kot nagiba, vibracije, temperaturo in svetlobo. Ker deluje preko Wi-Fi povezave, je odzivnost ponavadi 2 do 3 sekunde. No pa da vidimo, kaj je kle noter. Ja. In to je relé. Čist mejhen. Zelo mejhen. Neutralna žica, neutral, ta je faza. 12 V, to se ne bo uporabljal. Ta je izhodna iz stikala, torej fizičnega stikala. Ena, to je faza in nič je direkt na žarencu. Zdaj, kaj boš rabil? Dve povezovalni sponki in žice. Zdaj, kle, da pokažem, kako se to veže. Zdaj, kaj daš noter, boš videl, klele, da se premika in jo sam fiksiraš. Tako, žice so sigurne. Če nimaš pravega orodja, lahko tudi uporabiš olfo, da dobiš kontakte. Predržiš olfo in obrneš in potem samo zavrtiš in voilà, evo. Evo, tukaj je demonstracija. Ena neutralna gre direkt na luč, torej ena gre na sem. Zdaj tukaj je treba gledati, da ne bo predolga. Ena žica prije direkt iz hiše, torej ta je dovodna. Naslednja gre na L, naslednja faza gre v tega, torej v ena. Torej ta gre pol v stikalo in potem iz stikala gre na switch, torej stikalo, kot ti že ime pove, in potem nula gre na luč. To je zdaj tako malo na hiter, da se malo vidi, kaj treba narediti. Zdaj pa da še vidimo, kaj je klele. Torej senzor za vrata ali okna. Odpremo, dobimo senzor, ga damo na vrata in pa magnet. Zdravim so še navodila. Senzor uporablja CR123A baterije 2. To je ta senzor, ki ga ti nalimaš na vrata ali okno. Ima že narejen dvostranski lepilni trak. Da ga odpreš, enostavno potegneš sem. Ok, glibe na trdo. Se najde neki. Bo. Aha, evo. Evo. Torej, dve baterije. Shelly Door Window V2, torej druga serija. In sem daš pol baterije. Tako da se pol lahko enostavno sem zapre. Senzor uporablja dve CR123A baterije, ki jih moraš ti še kupiti, tako da ne tega pozabiti. Ta senzor za okna in vrata ima tudi ugrajen senzor temperature, vibracij in pa angle, torej tilt angle. Končno sem jedel. Glej, da kupiš te baterije prej. Notri da te baterije. Nekaj se to ziblja. Bom tole malo da malo bendo. Kole. In šlučka. Še malo jim moram. Takole. Ker ni čisto v stiku. Aha, zdaj bo. Aha, zdaj boliš. Lučka sveti. Zdaj le začnemo. Prvo kar je treba sklopati varovalko. Dajmo tudi sklopati. Kuhinja zgoraj, četrta varovalka.
Ja, vem, kle so še stare varvalke. Je za ta spoden del. Torej, rabimo izvijač, kombinirke za skrajšati tele. Ja, pa dejmo. In čist kle zadi. Če se zgodi takole, torej kle imaš sam za switch, torej sam za stikalo. Imamo pa kle na gor. Pomeni, da bomo dal kar semle. To mi ni vreda. Tole bomo popravili. Tako se včasih delali. Ko se je gradili ta zgoren del hiše, se je potegnilo sem z ene varvalke gor. Zdaj tega je toliko žic. Kjer je zdaj za stikalo. Aha, tale. Čakaj, nam zdaj pomešal. Torej, tukaj sem uporabil eno sponko, sem zaradi tega, da popravim trenutno inštalacijo. Da je bolj varen. Dajmo to prvo vse zravnat. To smo končno naredili, ker je bila čista zmešnjava, ko je bilo okej. Okay. Zdaj pa dajmo povezati ta šeli, končen. Neutralna, živa, torej eno to, eno to. Klele še eno živo, še eno tole. Potem bom mogel pa od stikala tole dati na pol. Da bom dobil od tega stikala. Tole damo sem neutralna. Ta gre na shelly relay. Eno plus, še eno živo. No pa zdaj, ko sem videl, da imam tukaj še eno za televizijo, bom mogel še en tale uporabiti. Torej tale gre na to noga. Pa eno od te bom mogel dati še povezati sem, da bo skup s tami. Pomeni, da bom tole dal kar na tega. Evo. Zdaj pa damo tukaj še eno. Ker zdaj tale je povezana sam na tega. In rabim še eno živo na rele. Te tri grejo na rele. Pa še tole imam tukaj za torej switch. Pa na žarenco. Je treba dati na pol. Evo. Neutralna, živa. Tlele, zdaj manjka še ena živa, je tale. Zdaj pa manjka sam še stikalo, pa luč. Pomeni, da lahko to damo lepo nazaj. Meni nič ne pomaga. Žico od stikala sem dal na pol in ta je šla na switch. Z drugo žico, torej, ki gre na žarenco, sem imel pa večje probleme, ker je bila že uren kratka in nisem imel nič prostora. Končen zrihtal, dajmo varvalko zdaj nazaj. Trenutek resnica. Ok, pomeni, da štrom je. Vse od tiste varvalke je vezan na zgoren del. Te varvalke so v starem delu hiše in sam ena varvalka je tako, torej več kot pol vsega gor. Torej, tu je pa ten nov del, imamo pa posebej omarco klele. Pa sem tudi vse popisal. Luč dela. Zdaj pa gremo na nastavitve tega pametnega stikala. Prvo se treba povezati na dostopno točko in potem napišeš ta IP naslov. 192.168.3.3.1. Klikneš na ikonco Wi-Fi na vrh in potem se povežeš na tvoj trenuten Wi-Fi. Pišeš ime in geslo ter potem tudi nastaviš statičen IP, da se ti ne spreminja, če ponovno zaženeš modem. Ta nastavitev je nujna, predvsem za Home Assistanta. Ko končaš, klikneš Apply in potem ti napiše, da je connected, torej, da je povezan v tvoj Wi-Fi. Connecting, connected. Po istem principu narediš tudi za senzor za vrata. Cool. Zdaj bom naložil Smart Shelly Control, aplikacijo na Google Play. To se moram noter registrirati. Dajmo Add Device. Scan Wi-Fi for device, add by IP, IP sem že naštimo, .11, check, aha, shelly plus 1, dodaj, ime, dajmo shramba, room, hidden devices, to je, evo. Dodaja, zdaj če kliknem gor, input, output. Tukaj imamo vhodne in izhodne nastavitve za naš relay. Treba izbrati, ali si priklopil stikalo, ki ima dve poziciji, ali pa si priklopil tipko oziroma stikalo, ki se vrne nazaj na isto pozicijo. V primeru, da je to stikalo, boš imel spodaj tri opcije.
Prva opcija pomeni, da bo navzgor prižgano, navzdol ugasneno. To je dobro za tiste, ki hoče imeti funkcijo za stikala skozi v isti poziciji. Problem tega je, če hočeš ti luč prižgati in je stikalo še prižgano, moš ti pritisen dol in še enkrat gor del prižgeš. Zato je boljš druga opcija, ki spreminja status ob vsakem pritisku. Tretja opcija pa samo loči stikalo od releja, kot da ni priklopljeno. Če pa imaš gumb, imaš pa samo opcijo, da se ti spremeni stanje ob vsakem pritisku ali pa da ga ločiš od releja. Spodaj imaš pa še opcijo, kaj naj rele naredi po povrnitvi izpada elektrike. A naj prižge luč, gasne, vrne na prejšnje stanje ali pa na trenutno pozicijo stikala. Pa pejmo v Home Assistanta. Pa je takoj najdel v Home Assistantu. Shelly, DV, ja, submit. Povezal sem jih na Home Assistanta, torej Shelly. Pa sem tudi avtomatiziral. Če se vrata odprejo, se bo luč užgala in pa bo čakal, da se vrata zaprejo, da se pa luč ugasne. Zdaj pa dajmo sprobat. To je to. Še enkrat hvala trgovini Way2Q, da so poslali te dve zanimivi napravci, res uporabni napravci, ki jo priporočam vsakmu. Vsi linki bo bili spodaj v opisu, upam, da ste uživali. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.